Ko se odločiš, da si vodja, se dobesedno postaviš v sam vrh. In na vrhu je zelo malo ljudi. Zakaj? Zaradi tega, ker je večji del populacije raje v vlogi žrtve, raje lenih. Naša današnja tema je, kako biti vodja svojega življenja. Torej, čaka nas še en večer v visoki vibraciji in danes je naša tema, kako izstopiti ven iz vloge žrtve v vlogo vodje svojega življenja. Kako v bistvu mojstrsko lahko mi vodimo svoje življenje, ko smo v stiku s seboj, ko smo v stiku s svojo osebno močjo in kako se lahko v bistvu naše življenje dejansko transformira, ko začnemo na tak način delovati. Danes se bomo v bistvu pogovarjali, na kakšen način lahko delujemo, da prebudimo več te vodstvene energije, zaradi tega, ker to je tisto, kar naš svet potrebuje zdaj. To je tisto, kar mi kot posamezniki in kot družba potrebujemo. Jelka, čau, Vera, Ojla, ful sem hvaležna, da ste tukaj, vsi moji moderni orakli iz spletne šole in vsi ostali člani moje prebujene in zavestne skupnosti. Res sem vesela in hvaležna, da nas je toliko, ki skrbimo za svojo visoko vibracijo. Ne veste, koliko je to potrebno. To res ta naš svet, naša družba, drug za drugega v bistvu smo tukaj, potrebujemo to svetlobo. In moja namera je, da jo v bistvu s temi dogodki in v bistvu z vsem, kar počnem, to vibracijo samo še dvigujem, zaradi tega, da te spodbujam, da si v največji moči, v največjem svojem stiku s seboj in da kot pravi vodja, kralj in kraljica svojega življenja, vodiš pač svoje življenje, a ne? In v bistvu ena od kvalitet, ki jo potrebujemo v tej novi dobi, v novem času prebuditi, je ta, da smo vsak trenutek postavljeni v vlogo vodje svojega življenja. In to v resnici pomeni, da ne glede na to, kaj se ti dogaja zunaj, ti zaupaš, da lahko vedno ti najdeš pot naprej. Da lahko ne glede na to, kaj se zgodi, si ti dobro. In o tem se bomo danes pogovarjali, kako doseči to stanje, kako prebuditi to vibracijo in energijo vodje znotraj sebe, da v bistvu res začneš zaupati in si pomirjen. In v bistvu, ko uporabljam besedo vodja, moram nekaj povedati, da to, kar je v bistvu v starih dobah, v starem času bil vodja, ni to, kar je danes vodja. V bistvu biti vodja ne pomeni, da ti sam diktiraš drugim, kaj morajo delati. Pravi vodja je tisti, ki zna voditi sebe in svoje življenje in zaradi tega, ker zna v ljubezni in v integriteti voditi sebe, je zgled drugim. In zaradi tega sije, žari in spodbuja in dviguje tudi druge ljudi. In v bistvu mi ne potrebujemo več, da postavljamo nad sebe druge ljudi, da postavljamo nad sebe avtoritete, da postavljamo nad sebe drugega, ki se bo za nas odločal. Vsak posameznik v resnici potrebuje znotraj sebe prebuditi svojega vodjo. To pomeni, da ti sebi postaviš kronico na vrh glave in dejansko ti vodiš svoje življenje na podlagi tega, kar ti čutiš in prepoznaš, da je tvoja resnica. Torej, tukaj nas je, pač trenutno nas je 300, a ne? To pomeni, da obstaja 300 različnih vodij. Vsak bo na svoj način vodil svoje življenje. In ni ene absolutne resnice, ampak vsak izmed nas ima svojo resnico, svoj vir, na katerega se mora pripeti, in ko bo deloval iz svoje resnice, iz čistega dela sebe in iz te energije vodil svoje življenje, bo vodil svoje življenje tudi v skupno najvišje dobro. Zaradi tega, ker vsak izmed nas je v bistvu znotraj sebe dober. Vsak izmed nas je znotraj sebe dober. In ne glede na to,
kakšno je tvoje življenje, kakšno imaš izobrazbo, kakšne imaš odnose, kaj se ti je že vse zgodilo. Vsi smo znotraj sebe, v čistem bistvu, v čistem jedru, v resnici čiste duše, ki iščemo sebe in ki želimo živeti v svetu, ki je odraz te naše notranje luči, naše svetlobe. In v bistvu zato smo vsi sposobni in zmožni voditi sebe, svoje življenje. In v bistvu biti vodja dejansko pomeni v prvi vrsti, da živiš v stiku s seboj. Ker ti ne moreš se odločati zase, ti ne moreš voditi svojega življenja, če ti nisi v stiku s seboj. Ker kaj bo počela oseba, ki ni v stiku s seboj? Ja, ne bo šla k sebi vprašati, kaj je moj naslednji korak, kaj je prava pot zame, ampak bo spet spraševala neko avtoriteto. In v bistvu situacija, v kateri smo in katerakoli kriza, ki nastane, ne glede na to, a je finančna, a je gospodarska, a je zdravstvena, a je ekološka, katerakoli kriza nastane, je nastala zaradi tega, da se aktiviramo, da prebudimo več zavedanja sebe, ker smo pač kot skupnost, kot družba, pač izgubili svoj kompas. Začeli smo usmerjati kompas na podlagi nekoga, ki mu zaupamo. In tudi, če jaz tebi zdaj tle predajam to jasnost, jaz v bistvu želim tebe opolnomočiti. Ne, da ti mene poslušaš pa delaš stvari tako, kot jaz rečem. Jaz želim, da te spodbudim, da najdeš ta stik s sabo, da ti prepoznaš, kaj je v posameznem trenutku tvoja resnica. In v bistvu biti vodja svojega življenja prvo pomeni, da rabiš imeti stik s seboj. In situacija, v kateri smo, je krasna priložnost, da si končno vzamemo ta čas in ta prostor, da si damo stik s seboj. In danes sem govorila z duhovnimi vodniki, pač kot medij, jaz sem skozi na vezi z njimi in kanaliziram in dobivam jasnost. In ravno danes so mi tako lepo rekli, poglej Tjaša, ta situacija, v kateri ste, vas sooča s tem, da v bistvu spustiš energijo, ki ni tvoja, da v bistvu se soočaš s svojimi strahovi in da zrasteš ven iz v bistvu, kako bi to temu rekla, da zrastemo ven iz teh primitivnih delov sebe, da se v bistvu razvijamo, da nehamo gledati, kaj nam bo zdaj rekli, da moramo narediti, ampak da začnemo iskati sebe, da začnemo hoditi v stik s sabo in da začnemo živeti iz sebe. Se pravi, dobesedno nas ta čas uči, da smo vodje svojega življenja. In zdaj, ti lahko ta čas, super divna, da prevzameš odgovornost za svoje življenje. Evo, točno to. Ne? In v bistvu ta čas nas je zdaj postavil v priložnost nam je dal, da mi to mojstrimo na dnevni ravni. Ne? In ti lahko izkoristiš ta čas, te mesece ali pa kakorkoli bo to trajalo, zato da ti v bistvu delaš na tem, da se soočaš s tem, kar se dogaja, lahko pa ne. Lahko si pa pasiven in se samo daš v vlogo žrtve, kaj vse je narobe, se pritožuješ, si jezen na državo, na sočloveka, na naravo, na planet, na virus, na vse in si totalno v vlogi žrtve. Ampak kaj se bo zgodilo? Ko bo vsega tega konec, ko bo ta izkušnja naredila svoj cikel, ko bomo prišli v krog, se bo zgodilo to, da tisti, ki bomo v času te situacije delali na svoji vibraciji in skrbeli za sebe in si dvigovali energijo in se soočali s procesi, ki se nam zgodijo, ko bo konec te situacije, bomo imeli dobesedno odprta vrata in bomo lahko karkoli zase skreirali. Zato, ker bomo se že soočali s stvarmi, ki so zdaj na pladnju, ki nam življenje daje na pladnju in reče, evo, izvoli, sooči se. Ne? Tisti, ki bomo pa pasivni, če bomo pasivni in bomo samo v vlogi žrtve in se ne bomo z ničimer v tem času hoteli soočati, kar se bo zgodilo, je, da ko se bo cikel zaključil, se boš pač mogel soočati.
ker tako življenje funkcionira. Lekcijo, ki jo rabiš, jo dobiš in te toliko časa obiskuje, da jo podelaš. In ti ne moreš v drugi razred, če ne opraviš testov iz 1. razreda. In toliko časa boš delal popravca, toliko časa se boš soočal s stvarjo, da se boš soočil. In zdaj pomisel, ne? Zdaj imamo priložnost, da se soočimo s temi stvarmi in dajmo se. Ker ko bo vsega tega konec, bomo mi čez par mesecev, ko bomo to podelali, mi bomo šli sam naprej, bomo kot rakete, boš samo zletel in boš šibal naprej v svoje naslednje manifestacije. Osebe, ki pa se ne bomo soočile, oziroma ki pač v tem času ne bomo šle z razvojem in v višjo vibracijo, ja, ko se bo cikel zaključil, zate se ne bo, ti se boš še vedno mogel soočati. In v bistvu ne moreš, kako bi temu rekla, ne moreš ubežati lekcijam, ki se potrebujejo zate zgoditi. In veliko ljudi misli, ja, da v bistvu biti duhoven ali pa pozitivno razmišljati oziroma biti v dobri vibraciji pomeni, da si skozi jupi in da si sam dobre volje in da v bistvu na nek način iščemo nek happy place. Dejstvo je, da biti na duhovni poti in biti v stiku sam s sabo pomeni, da greš tudi v temo, da greš tudi v svoje sranje, v svojo bolečino, da se soočaš, da si dovoliš čutiti, da pogledaš, da dihaš z njo in greš čez to. In v bistvu nikoli v življenju, ja, Mateja pravi, to pomeni soočanje z vsem, strahovi, z vprašanji, z seboj, definitivno. In zdaj smo dobili na pladnju vse. Zdaj imaš tako za predelati strahove, ki jih imaš povezane s finančnim obiljem, imaš za predelati strahove, ki jih imaš povezane s svojim odnosi, vse sorte pride ven. Ampak ne rabimo se bati tega, hvala Bogu, reči hvala in to je v bistvu biti vodja, da nisi žrtev, kaj vse se dogaja. Kajti oseba, ki je žrtev, gre v nemoč. Nič se ne da, to se dogaja zame. In se umakne iz situacije, kot da situacija ni zanj. In so vsi drugi krivi za to, da je on tam, kjer je. In se sprašuje, zakaj je do tega prišlo, kako je do tega prišlo, kdo je kriv, bla, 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 ne. Oni narobe delajo, narobe so se odločili, ti si narobe. In oseba, ki se postavlja, in vsi se kdaj postavimo v vlogo žrtve, pač, ko se postavimo v vlogo žrtve, se damo nazaj. In takrat nisi aktiven prebivalec svojega življenja, takrat nisi aktiven član svojega sveta. In takrat ne moreš nič spremeniti. Ko se damo v vlogo žrtve, rečemo, ne morem, ne da se, ni mogoče. Ko pa ti se postaviš v vlogo, pozicijo odgovornosti in se zavedaš, ne glede na to, kaj se zgodi, bom našel pot. Ne glede na to, kaj se zgodi, mi imamo to. A veste, kolikrat smo kot družba in kot posamezniki že šli čez preizkušnje? Samo pomisel, kolikrat si bil že ranjen, da si jokal, da te je trgal, da se ti je zdelo, da bo konec sveta. Pa je bilo to mogoče zaradi izgube nečesa, ali pa zaradi tega, ker si bil v odnosu ranjen, ali pa zato, ker nisi vedel, kako boš čez mesec finančno prišel, ali pa ker si preprosto šel čez neko preizkušnjo, ki si jo ti rabil in kje si danes? A si preživel? Torej, zakaj ne bomo tega preživeli? Kdo sploh razmišlja, da itak, da bomo preživeli, saj smo še toliko stvari preživeli. In tudi to bomo, ampak ko se bomo postavili v vlogo vodje in ko bomo mi dejansko šli v to, odgovoren sem za svoje življenje in moja naloga je biti v stiku s seboj, poskrbeti zase in se usmerjati v rešitve. Kaj jaz lahko naredim? Ne kaj se dogaja, ampak kaj jaz lahko naredim na tej točki. In v bistvu, kar se zgodi, je, da ko se ti začneš usmerjati v rešitve, se začne cikel naprej premikati.
A sem vam že kdaj povedala, verjetno sem vam, pa vam bom še enkrat. A ne, zadnjič sem omenjala to premico življenja. To je premica življenja. In na tej premici so postavljene situacije, ki jih ti pač potrebuješ kot duša v tem življenju doživeti. In ni določen čas, kdaj se bo nekaj zgodil. Določen je pa vrstni red. In zdaj, dlje časa, kot boš ti stal na tem mestu, daljše oziroma več časa boš stran od mesta, ki sledi. Se pravi, tvoja duša ni izbrala, v tem letu bom naredil, se bo zgodil to, v tem letu se bo zgodil to. Ne. In tudi ta situacija, ki me sprašujete, koliko časa bo še trajal, Tjaša? Ja, to ni določen, koliko časa bo trajal. To je odvisno od tega, kako pogumno bomo šli v to situacijo in se z njo soočali, vsak zase. In nič hudega, če se drugi ne soočajo. Ne bi zdaj žrtev tega, ker drugi nič ne delajo na tem. Vsak je v realnosti, v zavedanju, ki ga on ima. Spomni se nebodičnega zavesti, ki sem ti ga omenila zadnjič, ne? Vsak je v zavedanju, ki ga on v tem trenutku lahko ima. In to, da mi se jezimo na ljudi, ki so v vlogi žrtve, recimo, ne? Pa smo mi spet žrtev. Pa si ti daš v žrtev tega, da je nekdo žrtev. Ni treba, ne? In v bistvu ta premica življenja, to je tvoje življenje. Te situacije so ti postavljene, da jih doživiš. In zdaj, ko doživiš eno in jo predelaš, se postaviš naprej. In čas ni, za duhovni svet je čas nepomemben. Za našo dušo je čas nepomemben, ker stvari, ki jih pač ne bo v tem življenju doživela, jih bo pač v naslednji utelesitvi. In v bistvu ne rabimo sploh o času razmišljati, rabimo pa razmišljati o tem, kako lahko polno stopimo v vlogo vodje tukaj, kjer smo. In prvi korak je ta, da se najprej zavedaš, da biti vodja pomeni, da si najprej v stiku s seboj. Najprej poskrbiš zase. In ne, to ni egoizem. Kdor pravi, da je to, da poskrbiš zase egoizem, ima še veliko za ozavestiti. Zaradi tega, ker samo to, kar utelešamo, samo to, kar mi smo, mi lahko delimo. Mi lahko vodimo ljudi samo v tako vibracijo, v kateri mi smo. In jaz danes ne bi mogla biti tukaj zate, če jaz ne bi prej poskrbela zase, če ne bi jaz prej sebe dala v meditacijo in se nastavila na pretok in zase poskrbela. Ne moreš. Ti se že lahko fizično prevlečeš nekam, ampak z energijo ne boš govoril. Z pretokom ne boš dosegal množic in jih premikal. In v bistvu vsi mi imamo možnost premakniti ljudi v svojem življenju. Ampak ne, da njim govoriš, nared to. Ti pejt v to energijo, ti to utelesi, ti to začni živeti zase. Nada sprašuje, ali je možno kakršnokoli situacijo časovno določiti, ali obstaja kakšna situacija. V bistvu ja pa ne. Zdaj, da razložim, kaj s tem mislim. Vse, kar bomo v življenju doživeli, naša duša že itak ve. Ker časa takšnega, kot ga mi poznamo, ni. Mi smo kot duša utelešeni tukaj v tem telesu, ampak sočasno se dogajajo še drugi svetovi, kjer naša zavest doživlja sebe. In zakaj pa mislite, da greš lahko recimo pogledati v pretekla življenja? Ja, zato, ker ta zavest, ta zapis je tam, ker to sočasno obstaja. In preteklost, sedanjost, prihodnost v resnici sočasno obstaja. In vse je v bistvu med seboj prepleteno.
In ko se en korak tlele naredi, se tam druga stvar premakne. In ja, mi ko se povežemo s sabo, ko se povežemo z izvorom, ko gremo v kanal, v kanaliziranje, mi gremo lahko nazaj in pogledamo vsa pretekla življenja, mi gremo lahko naprej, pogledamo svoje prihodnje situacije, ampak dejansko, ko to narediš, ugotoviš, da tega ne rabiš, ker edini trenutek, za katerega si rojen, je ta. In vsak naslednji, ki je potem spet sedanji trenutek. In ja, časovno bi ti lahko pogledal, kdaj bo se neka situacija zgodila. In tudi angeli so nam rekli, na angelski napovedi sem kanalizirala in so nam rekli, marca se bodo začele stvari. In evo, marca so se začele. Tako da stvari se da v časovnico postaviti, ne? Ampak v bistvu je pa to, a se boš ti soočil, ali se ne boš soočil, zelo vpliva na to, kdaj se bo ta čas dejansko zgodil. A ne? Upam, da sem dovolj jasno odgovorila. Ja, in v bistvu biti vodja v prvi vrsti pomeni, da poskrbiš zase in to, da si danes tukaj, je tvoja skrb zase, za tvojo vibracijo, zato da drugmu odzrcalimo to, da smo lahko v visoki vibraciji. Eminja nas sprašuje, kako odreagirati, ko imaš v svoji bližini nekoga, ki se ne premakne in samo obtožuje druge, da so krivi za stanje, v katerem je. To, da dovoliš. Da dovoliš, da je oseba tam, kjer je. Saj mi nismo Bog ali pa boginja, ki vemo, kako bi oseba mogla biti. Vsak človek je točno tam na svoji premici življenja, ki rabi biti in rabi vse izkušnje. In tudi, ko se nekomu zgodi nekaj težkega, on to rabi za njegov razvoj, da lahko skoči v naslednjo situacijo z večjim zavedanjem. In v bistvu pusti ga, poskrbi pa zase in sebe pač sama izberi, a želiš biti del te energije, a želiš biti del tega ali ne. In v bistvu mi moramo biti toliko odgovorni do svoje vibracije, da tako kot je prej Sonja rekla, da si dejansko daš to, kar tebe polni in se ne daješ v situacije, ki tebe izčrpavajo. Ne rabiš tega. Ne? In vodja ve, in to smo vsi mi, drugače ne bi bil danes tukaj, v sebi veš, da šele takrat, ko si ti poln, šele takrat, ko ti sebi daš, lahko resnično daš tudi v skupnost. Naslednja stvar, ki je, ko si vodja svojega življenja, je pa to, da se zavedaš, da ne glede na to, kaj se dogaja, ti lahko najdeš pot, ker boš šel v kreativnost. In kdaj si lahko kreativen? Takrat, ko si v stiku s sabo. Se pravi, ko poskrbiš zase, ko poskrbiš, in najlažji način, da v tem času poskrbimo zase, je, da poskrbimo za svoje telo in za svojo vibracijo, se pravi za svojo energijo. In ko za sebe poskrbimo, dejansko začne pretok energije teči z naša telesa, ker mi nimamo samo fizičnega telesa, imamo še emocionalno, mentalno, energijsko, astralno, celestialno, pa še telo manifestacije. Iz 7 teles smo sestavljeni. In ko ti skrbiš za fizično telo, ki je v bistvu iz te strani tvoje prvo telo, se ti v bistvu tudi čustva uskladijo, se ti misli sprostijo in na energijo vplivaš. In meditirajte v tem času. Zato bomo tudi vsakič, ko bom tukaj uživo naredili kakšno meditacijo, kakšno kanalizirano zdravilno vajo, zato da se damo v ta pretok. In ko si ti v tem pretoku, ko poskrbiš zase, iz tam se rojeva kreativnost. In tam se ti lahko potem vprašaš, ok, kako lahko jaz delujem, kaj so zdaj moje poti naprej. Ne da govoriš, joj, pa zdaj ne bo denarja, pa kdo je zdaj to zakuhal, pa zakaj vlada se tako odziva, joj, zdaj moramo biti pa doma, joj. Ne? To je vibracija žrtve. In nič hudega, če se kdaj ne znajdeš v vibraciji žrtve. Takrat se sam spomni, opazi se, opazuj se. Takrat samo pazi, oj, v spiralo žrtve grem. Nisem žrtev, jaz sem vodja svojega življenja. Ok, kaj lahko naredim zdaj? Kaj lahko naredim zase, da pridem v stiku s seboj? In potem, kaj bo zdaj moj naslednji korak? Kako lahko delujem, da bom to situacijo izkoristil, naredil nekaj iz nje? In
A ste sploh opazili, koliko športnih trenerjev, glasbenikov, duhovnih učiteljev, predavateljev, ne vem, je zdaj začel javno deliti svoje znanje. In lahko zdaj telovadiš vsak dan na čist drugo telovadbo. Koliko ti je stvari na voljo? Izkoristi, uporabi to. In toliko je opcij, kaj lahko narediš. Ena stvar, ki lahko narediš, je, da pospraviš svoj dom. Da si rečeš, ok, zdaj se bom posvetil, da si dvignem vibracijo svojega doma. Druga stvar, ki jo lahko narediš, je ta, da začneš redno vsak dan skrbeti, kaj ješ in si lepo pripravljaš hrano, ker mogoče čez teden drugače ti ne uspe. Kaj lahko še narediš? Lahko začneš redno telovaditi, da si vsak dan daš nekaj in telovadiš. Kaj lahko narediš? Lahko vsak dan začneš meditirati. Sem vam dala dostop na moji spletni strani do meditacijske sobe, popolnoma brezplačno, pej, meditiraj. Tudi vsi teli programčki oziroma dogodki, ki jih imamo, vse to je objavljeno na moji spletni strani, v tej spletni skupnosti, brezplačno. Pej, meditiraj, poslušaj. Toliko je opcij. In samo vprašaj se, kaj je zdaj tisto, kar jaz sebi lahko dam. Super, Maja je rekla, ja, kakšna darila prinaša ta situacija. Jana pravi, da se že leta to sprašuje, ampak da ne dobi odgovora, da nima idej in da je blokirana. Nisi blokirana. Zdaj, to je spet, sam prepoznaj, to je spet vloga žrtve. Ne moram, nimam, ne da se. Nisi blokirana. Če do zdaj nisi dobila, ok, boš pa zdaj dobila. Pej pa zdaj v kreativne rešitve, kako lahko povečaš pretok v sebi, zato da boš dobila ideje. In a veste, kdaj največ idej pride k nam? Takrat, ko smo v užitku. In povečaj v užitke, ker užitek je energija pretoka. In ko ti uživaš, takrat te bodo našle ideje, možnosti, vibracija bo visoka takrat. In v bistvu prepoznati moramo, kako imamo kako smo zahakljani v vse te situacije, kolikrat se postavimo v vlogo žrtve. In tukaj zdaj Jana pravi, da je zablokirana zaradi vzorcev, ki jih ne gre premagati. Ti si večja od vzorcev. Mi smo večji od tega virusa. Mi smo večji od tega, ko se nekaj zruši. Se smo mi skreirali te situacije. Tudi vzorce, ki jih imamo. Se to ni od nekoga drugega. To smo mi sprejeli. Tudi če ti jih je nekdo drug dajal, si to ti sprejel. In v bistvu ti imaš moč, popolno moč nad svojim življenjem. Kako naj jih premagaš? Tako, da začneš redno skrbeti zase in prihajaš v stik s seboj. Da meditiraš, da skrbiš za telo, da telovadiš, da dihaš, da si dviguješ vibracijo, da poslušaš take dogodke in poslušaš in si v tej vibraciji in uživaš in se daješ v visoko vibracijo in v stik s seboj. In ko smo v stiku s seboj, takrat, pa ko pravim v stiku s seboj, mislim tako, ne temu, kar misliš, da moraš, ampak to, kar ti čutiš ali pa hočeš sebi dati. Tisto, kar si res želiš. Ko si v stiku s seboj, iz te energije je zate mogoče vse. Ti lahko premikaš fizično realnost. Ampak prvo, kar je treba tlele gor, se samo vprašati. A hočem biti vodja? Ker, a veste kaj, čisto iskreno. Biti vodja je odločitev. In ni vedno lahko. Niso vedno samo rožice. Lažje je biti v vlogi žrtve. In si rečeš, ne da se. In včasih pač moraš sam se pogledati v oči in si iskreno povedati, ne da se mi, nočem. Zato, ker vedno, ko boš ti hotel, se bo ustvarila pot. In recimo, jaz sem tudi ravno s tem razlogom odprla mojo spletno šolo Oracle Membership, da vam dajem mesečno support, jasnost, redne dogodke, da smo ves čas v visoki vibraciji. Ker rabimo svojo duhovno prakso.
In nič hudega, če do zdaj nisi imel duhovne prakse ali pa si imel takšno, ki ni imela največ rezultatov. Ok, imaš zdaj možnost, da najdeš novo duhovno prakso. A ne? Nuša pravi, kdaj veš, da si v stiku s seboj iskreno, brez zunanjih vplivov. Takrat, kadar čutiš mir. Kadar dejansko si pomirjen. Ker recimo po meditaciji, kako v bistvu po meditaciji ti je tako, ali pa če še 5 minut tukaj ležim, ali pa ne, ali pa nima veze korona, če je ali pa če ni, jaz sem zdaj In evo, rada bi zdaj, ful se nam zdaj dogaja močen proces. Dajmo zdaj pogledati, ne? Kam si ti zdaj usmeril energijo? Ali si usmeril energijo v to, da odgovarjaš eni osebi in jo rešuješ? A si usmeril energijo v to, da črpaš to zdaj zase? In dajmo začeti črpati energijo zase. Z ljubeznijo to govorim, zato ker vsi mi moramo se naučiti črpati energijo zase. In vsak lahko vzame ali pa ne. In gremo zdaj naprej. Za vse, ki želimo biti v energiji pretoka, bomo našli način, da bomo v pretoku. A veste, kolikrat sem se jaz že v življenju, kolikrat se je meni že v življenju zgodilo, da sem bila totalno brez denarja. Tako, da dobesedno nisem več vedela, kaj ne naredim. In se spomnim pred leti, da sem enostavno polno sem sebe vdajala v svet, imela meditacije po različnih krajih po Sloveniji, nidenje, vse sorte stvari sem počela iz ljubezni do mojega dela in do tega, kar delim in to, ampak enostavno sem prišla do točke, kjer nisem imela dovolj za preživetje. In takrat sem bila tako, bil je mislim, da tako četrtek, imela sem pa tako, v ponedeljek imela sem zračunan, dobesedno sem imela zračunan, da za vse stroške in vse, kar imam v svojem podjetju, ne, da imam do ponedeljka in pol kaj bo pol od ponedeljka naprej, ne vem. S tem, da v tistem času sva se ravno zanjo selile v nove poslovne prostore oziroma sva si želeli iti v nove poslovne prostore. In so bile tako, čakamo, kako zdaj, ne? Imele sva že najden nov poslovni prostor, ful sva ga manifestirale in je bilo tako, v petek je bil podpis pogodbe za te poslovne prostore, jaz sem imela pa sam še toliko denarja na kraj, da lahko zaaram te poslovne prostore in to je to. In jaz sem bila čist, prav tako, tresla sem se, kaj bom naredila, ne? In sem se povezala z angeli in sem rekla, angelčki, kaj naj zdaj naredim? In so mi rekli, Tjaša, najprej se pomiri. In jaz njim, kako, jaz sem živčna, jaz nimam do ponedeljka, pa nič več, ne. Sem rekla, ja, ne glede na to, kaj se dogaja, najprej se pomiri. In mi je bilo grozen, ampak sem šla teč, sem šla telovaditi, sem se šla predihati, sem se dala v pretok, sem šla meditirati in sem samo za to skrbela, da sem se pomirila. Nič nisem šla v kreativnost in v akcijo, zato ker iz tiste energije ne bi nič nastalo. In sem se samo vračala v mir. In ko mi je takole živčni sistem začel delati in sem bila čisto živčna in ne bom preživela, sam sporočilo v glavi rolala. Vračaj se v mir, pojdi v mir. In potem sem našla svoj center, našla sem mir. Vse sorte sem naredila, da sem šla v vibracijo miru. In ko sem prišla v mir, sem rekla, ok, kaj pa zdaj? In mi je rekel Mihael, nadangel Mihael, mi je rekel, zdaj pa, to je tvoja naloga, da se vsak dan vračaš v mir in da samo nadaljuješ korake, ki si jih že zastavila. Jaz sem imela postavljen, da bom šla v nov poslovni prostor, imela sem odprto eno delavnico, skratka, ful stvari. In on rekel, skrbi za mir, pa nadaljuj korake, ki si jih mislila. In
midve sva šli zaarati poslovni prostor, dobesedno z zadnjim denarjem, ki sva ga imele, ker sva toliko močno zaupale. Ker sem rekla, jaz sem vodja svojega življenja, ne glede na to, kaj se mi zgodi. Jaz bom zmogla. In bom zmogla. In najdu se bo način. In jaz zaupam, smo angelčki, jaz zaupam, da se bo najdu način. In kaj se je zgodilo? Midve so zaarale tisti poslovni prostor, zadnji denar dale za to in samo normalno naprej delale svoje delo. In tisti dan sem imela še eno predstavitveno delavnico za moj tečaj. In na to predstavitveno delavnico je bilo prijavljenih, 40-50 ljudi in ko sem se jaz tja peljala, sem rekla, prosim, naj na to delavnico pridajo samo ljudje, ki bodo res prišli na tečaj. Samo tisti, ki jim je to v najvišji vibraciji in ki bodo res od tega največ imeli. In prišla sem tja in namesto, da bi bilo 50 ljudi, jih je bilo 10. Ampak veste, kaj se je zgodilo? Vseh teh 10 ljudi se je prijavilo na moj tečaj. In vsi so mi do naslednjega dne plačali, kar pomeni, da sem jaz v enem dnevu dobila ves denar, ki sem ga rabila in da sem lahko naprej normalno živela. In v ponedeljek se svet ni podaril, ker so prišli novi prilivi in sem lahko naredila naslednji korak. Nisem dobila milijona, ker pač vsi mislimo, zdaj pa rabiš milijon zmanifestirati. Ne, dobiš to, da greš lahko naprej, da lahko narediš naslednji korak in naslednji korak in naslednji korak. In veste, kolikrat v življenju sem se že znašla kot podjetnica na točki, ko nisem vedela, kako bom naslednji trenutek. Ampak vse, kar sem počela, je poskrbela za mir in šla v kreativnost, kako lahko izven škatle, izven okvirjev nekaj naredim. Kako lahko delujem v svoji največji kreativnosti. In ravno takrat, ko sem imela najmanj, so se rodile največje ideje in najbolj kreativne rešitve. Celo tako, da sem bila enkrat na točki v sodnem postopku z nekom, ki me je tožil. In v bistvu je bilo pač na moji strani vse, v smislu, ni bila pravična ta situacija, mislim pravična. Pač bilo je tako, da jaz sem vedela, da, tudi pravno sodno je bilo, da imam jaz prav, ampak jaz sem dala svoj denar in sem rekla, sam plačemo, jaz nočem biti v tej vibraciji. In toliko ljudi mi je rekel, pa Tjaša, pejce, bori se do konca, tret. Jaz sem rekla, ne. Evo, tlele dam, plačam mu, jaz mu plačam, sam da nehamo, ker ne želim iti v to vibracijo. In veste, kaj je ta človek naredil? On je mene tožil in jaz sem bila pripravljena njemu plačati, čeprav mi ne bi bilo treba. Zadnji denar sem imela in sem mu ga bila pripravljena dati, ker sem rekla, ne grem v to vibracijo. Ne, jaz sem več vredna, jaz bom vedno znala skreirati. In ko sem jaz njemu hotela dati denar, je on rekel, ne, gremo se tožati. In smo se šli tožati in smo šli na sodišče in je bilo to cel proces, ampak veste kaj? Na koncu je itak zgubil in je mogel vse dvojno meni plačati nazaj. Zaradi tega, ker je njegov ego ni hotel spustiti, ampak jaz sem bila pa tokrat v življenju postavljena v situacijo, ker sem bila pripravljena dati, ne, ker jaz vem, da tudi če vse gre v maloro, jaz imam vedno sebe in jaz bom vedno našla pot. Zakaj? Ker izbiram biti vodja svojega življenja. A veste, kolikrat so moje izdelke, moje delavnice, moje storitve ljudje že kopirali? A veste, kolikrat? Vas sploh ne znam povedati. Ampak, jaz sem bila najprej ful jezna in sem se ful jezila in sem rekla, pa to ni fair, pa bla bla bla, pa ne. Prav tako ena orang firma je skopirala, jaz sem bila na začetku, to je bilo tako leta 2012, ko sem jaz ravno začela, razumete, in je ena velika slovenska firma skopirala mojo delavnico in ga za ful denarja prodajala, ne,
In kaj se je zgodilo? Na koncu so šli dobesedno v bankrot, so se podarali, jaz pa še normalno naprej rasla in razvijala in kreirala svoj pretok. In v bistvu, zakaj vam to razlagam, te moje osebne primere? Zato, ker vam hočem dati vedeti, da velikokrat smo v življenju soočeni s tem, da misliš, da te bo kar pobral. Ampak na koncu si moraš reči, ma nima veze, kdo me skopira, pa kaj mi ukrade, pa kaj mi vzame. Nihče ne more biti boljši od originala. A kdo hoče kupiti zares skopiranega Picassota? Vsi bi imeli pa original, tisti, ki so ta pravi poznavalci umetnosti. In ti si original. Tebe nihče ne more skopirati, nihče ne more biti ti. In ne vse vzamejo, če hočejo. Še zdaj me kopirajo, pa ne me, ampak na koncu oni iz tega ne bodo mogli narediti pretoka, ker si ti original, ker si ti vodja svojega življenja, ne glede na to, kaj se ti zgodi, boš ti vedno našel pot. In to je moja mentaliteta, ker sem se dobesedno odločila živeti. In tudi zdaj, v teh situacijah, jaz sploh ne paničaram. Ja, stvari so drugačne, ja, stvari bodo drugačne, ampak kdo je pa rekel, da bo slabš? Zakaj bi mogla jaz verjeti, da bo slabš? Zakaj ne grem raje v to, kot vodja svojega življenja, kako grem lahko v kreativnost, kako grem lahko v pretok, da bom jaz skreirala nekaj. In tudi to, da smo danes tukaj in da jaz danes tebi delim te stvari, to ni bilo v planu en teden nazaj. Pa je prišla situacija in jaz sem se vprašala, kaj bi lahko iz največje ljubezni do sebe, do moje skupnosti jaz zdajle naredila. Kako sem lahko vodja? In sem šla in sem se ti začela oglašati. In v bistvu resno, mislim, in zdaj vam bom še nekaj povedala, zdaj sem čisto odpadla. Lejte, ko se odločiš, da si vodja, se dobesedno postaviš v sam vrh. In na vrhu je zelo malo ljudi. Zakaj? Zaradi tega, ker je večji del populacije raje v vlogi žrtve. Raje lenih. Ampak to ne rečem zato, da bi jih obsojala, ampak zato, ker to tako je. V samem vrhu je malo ljudi. In jaz tako rečem, v Sloveniji ni težko uspeti. Zares, v Sloveniji ni težko uspeti. Če imaš jajca ali pa jajčnike, pa jih daš na mizo, pa daš celega sebe not in si v vibraciji pretoka in ljubezni in čist in deluješ iz čistosti in si reč, jaz sem vodja svojega življenja in daš celega sebe. Pol boš imel rezultate. In v bistvu, zato ker je toliko ljudi raje v vlogi žrtve, boš ti takole gor v sam vrh prišel. In res želim, tudi če ste tukaj podjetniki ali pa samostojni podjetniki ali pa ki imate svoje projekte, pa vas zdaj skrbi, ne rabite skrbeti. Ta situacija rojeva celo morje novih možnosti. Pej v svojo kreativnost. In ja, sam izbereš, kakšno realnost boš živel. Sam izbereš svoje življenje. In a mislite, da je meni vedno lahko? Kje pa? Jaz se tudi zjokam, jaz se tudi zderem, jaz grem čez vse. A veste, a ste že kdaj videli na Facebooku, kaj je tista slikica ledene gore, ne? In je tako kao, to je uspeh. In vidiš vrh ledene gore, od spodaj pod morjem je pa cela, še več, 90 ledene gore. In tako je v življenju. To, kar se na zunaj vidi, je samo tisti
Vse tisto, kar pa ti rabiš, se soočati, pa čez to iti, pa imeti jajca, dobesedno moraš imeti jajca in jajčnike. Pa dej, se jih imamo, dajmo jih uporabiti. Ampak nehimo, da se ne da, pa da ni mogoče, pa ne vem kaj. Zaradi tega, ker je ful stvari na voljo, ampak dokler ti tlele gor ne zbereš, da ne boš niti videl opcij. Šele ko rečeš, hočem, takrat začneš videti opcije. En primer, a si že kdaj prosil vesolje, naj ti prinese, da naj ti prinese nekaj konkretnega? A si že kdaj prosil vesolje in si rekel, vesolje, prosim, reš to zame. In si spustil. Daj naredi to danes. Daj naredi to danes in prosi vesolje, da naj nekaj zate naredi. Ti pa edino, kar narediš, je to, da skrbiš, da si vodja svojega življenja in da skrbiš zase. In takole se ti bodo stvari postavile. Tako je. In lahko živiš tako, lahko pa tudi ne. Vse je na koncu tvoja izbira. In lahko živiš v sodelovanju z vesoljem, lahko pa ne. Lahko misliš, da moraš vse sam, lahko pa ne. Vse je tvoja izbira. In hočem vam to pač res to je tisto, a ne, jaz bi tako, če bi eno stvar lahko ti vtisala noto, kakšen pilka, je to, da vse je zate mogoče. Vse je zate mogoče, ko si v vlogi vodje. Ko ti izbereš, kaj boš, ker to iz sebe začutiš, ko poskrbiš zase in milijonkrat ti ne bo uspel. Milijonkrat ti ne bo uspel. Jaz sem tudi, ko sem začela, moja zgodba, jaz sem začela kanalizirati v moji dnevni sobi doma za mojo družino, za dobesedno 4-5 ljudi. In moja vizija, ko sem jaz ta moj dar prebudila in ko sem videla, koliko se jaz ob tem dobro počutam, je bilo tako, jaz bi to hotela s celim svetom deliti, jaz bi to hotela, da imam 100 ljudi na dogodku. Ampak zrastati moraš do tja. Ampak a veste, kaj se zgodi? Mi hočemo takoj največjo torto. Mi hočemo največjo torto. Nimaš pa jajc, da bi se soočil s tem, da narediš perfekten event za 5 ljudi. Pa da ti sebi dvigneš vibracijo. Saj ti ne moreš držati energije. Jaz nisem bila sposobna 10 let nazaj držati energije za 500-800 tisoč ljudi. Saj nisi energijsko sposoben. Se ti nisi sposoben zdajle držati, a veste, zakaj večina med nami nima toliko denarja, kot bi ga mi hoteli? Ker nisi v energiji, da bi si sposoben to vibracijo držati. To, da si ti želiš denar, še ne pomeni, da si ti v vibraciji, v kateri si ti sposoben ta denar držati. In to, da si ti želiš 1000 ljudi na svojem eventu, še ne pomeni, da si ti sposoben držati to vibracijo. Ampak če ti ne boš si upal celega sebe dati za 5 ljudi, za 15 ljudi, za 20 ljudi, za 36 ljudi, za 50 ljudi, potem ti ne boš prišel do 100 ljudi. In ja, včasih to pomeni samo, da dan preživiš, da ti je lepo. Včasih to pomeni. Jaz ti svojega življenja govorim zgodbe, ampak za vsakega je to nekaj drugega. Včasih to pomeni, da si daš mir, ko se najbolj obsojaš in prevzameš vlogo vodje svojega življenja in si rečeš, ne bom žrtev tega. Kaj lahko naredim zase, da se ne bom zdaj obsojal, da grem nazaj v ljubezen? Včeraj je Tjaša delila meditacijo za odpiranje srca. Lahko to meditacijo naredim. Vse, kar ti potrebuješ, je v polju okoli tebe. Vse. Ampak, ko si pripravljen to videti, ko si dobesedno vzameš to. In da se vrnem na mojo zgodbo. Ko sem jaz začela kanalizirati,
sem delala dogodke v moji dnevni sobi, na tleh so ležali moji prijatelji, moji družinski člani in meni je bilo, a mislite, da sem bila jaz samozavestna? Kje pa? Saj nisem točno vedela, kaj počnem. Jaz sem se še učila uporabljati ta moj dar, ampak sem šla naprej in jaz sem imela vsak teden meditacijo. Začela se je pa tako, da mi je mami rekla, ej Tjaša, naslednji teden pride polna luna, a bi imela ti na polno luno meditacijo? Jaz še v življenju nisem vodila meditacije in nisem imela pojma, kaj narediti. In sem rekla sam ja, ker v življenju moraš reči ja. Moraš reči ja izkušnjam, ki jih ne poznaš, zato da se ti lahko razširi realnost. In se spomnim, da smo se peljali iz Kamnika v Ljubljano, kjer sem imela to meditacijo in mene je v Mengšu, to je tako vmes med Kamnikom in Ljubljano, stisnil. Kako za vraga bom jaz vodila meditacijo? Saj še nikoli v življenju nisem vodila meditacije. In smo se peljali in sem prosila angelčke, prosim, dajte mi znak, da bo vse v redu. In v tistem pogledam ven iz avta in se peljemo mimo izložbe oziroma mimo gledališča in tam je bil tako stojalo pred gledališčem, ker to je bilo ravno v času praznikov in je bil gor narisan angel. In jaz sem bila sam. Wow. In sem šla in sem naredila tisto prvo meditacijo 10 let nazaj. Nimam pojma, kako je bilo. Naredila sem maksimum, kakor sem v tistem trenutku bila sposobna in potem sem samo nadaljevala in sem se dajala v situacijo in sem se dajala in sem se vsak teden imela meditacijo in sem se vsak teden soočala in jaz sem na list printala in mojim prijateljem delila, kdaj bom imela meditacije, pa prek maila takrat malo pošiljala prijateljem, ne, to je bilo vse tako čist. Lej, jaz nisem vedela, kaj počnem, ampak sem se dajala ven in šla za svojo vizijo. Vsak dan moraš iti za svojo vizijo. In če je tvoja vizija to, da okrepiš telo, pojdi vsak dan za svojo vizijo. Če je tvoja vizija to, da postaneš predavatelj, vsak dan začni to trenirati. Karkoli je tvoja vizija, kot vodja svojega življenja se viziji predaš. In ko se predaš, ko rečeš, jaz to bom, ko to izbereš, you make it happen. Narediš, da se zgodi. Ne čakati, da bo prišel en moment, ko se boš pa ti ful počutil. A veste, kolikrat se ne boš počutil? Kolikrat se boš zjutraj zbudil, pa se ti ne bo daljati na trening. Pa pej to sen. Pa samo sledi viziji. Sledi viziji. In kaj se bo zgodilo, ko boš toliko časa to ponavljal, ko boš toliko časa sebe dajal v to situacijo, boš dejansko postal mojster tega. In jaz sem zdaj po 10 letih lahko sposobna držati vibracijo, da nas je zdaj 500 tukaj, pa da nas je zadnjič na liveu več kot 700 skupaj meditirali. A veste, koliko so te stvari močne? Jaz sem bila še 2 uri potem budna in sem se rabila umiriti, ker je taka energija tekla skozi mene. In jaz zdaj nisem sposobna držati vibracije za 10.000 ljudi, ker moram zrastati do tja. In v bistvu tudi ti, tok, kolikor si trenutno sposoben, tok, takšna realnost je, ampak ti lahko vsak dan delaš v smer tega, kar želiš, ali pa ne. Ja, Mirko pravi, sam pomeni, da se te prepoznava v vlogi in da se je začel kreirati, ne odneha. Ja, ne smeš odnehati, moraš dobesedno, to ne pomeni, da ti delaš na silo. Pomeni pa, da si, lejte, jaz včasih recimo imam stvari za narediti, pa se ne počutam. Ampak pol rečem, kaj lahko naredim zase, da se dam v vibracijo tega. Saj jaz se ne počutam vedno za vse stvari. Ampak se rečem, ok, kako se lahko dvignem vibracijo, da se bom jaz za to počutila? In grem meditirati recimo. In to mene vedno da v pravo vibracijo. In v bistvu, če potegnem črto pod vse to, kar sem vam danes povedala in kar smo danes delili, je to, da si vodja svojega življenja, je izbira. In če to izbereš,
pol ni situacije v življenju, skozi katero ti ne bi mogel iti, ker znaš, ker se soočaš, ker tudi če bo bolel, bo šel, se boš soočil, ker veš, da na koncu, ko si v vlogi vodje, si dejansko v vlogi kreatorja in si lahko zase skriraš vse. In zate je mogoče vse, da imaš odnose, ki si jih želiš, da si v ljubezni, da si v zdravju, da si v pomirjenosti, da imaš obilje, ki ga potrebuješ. Vse je zate mogoče, tvoje največje vizije, vse se da realizirati, vse je zate mogoče, tudi če zdaj tega še ni tukaj. Ko vsak dan znova izbereš v mini situacijah, da ne boš žrtev. Kaj, če nas je strah? Evo, če nas je strah, pomeni, da moramo ta strah sprostiti, da imaš meditacijo. 2 dni nazaj smo delali meditacijo za sprostitev stiske in strahu. Izvoli, meditiraj. In meditiraš toliko časa, dokler se ne počutiš boljš. To je tako kot trening, mišica. Moraš natrenirati to, da si se potem sposoben dati ven in si pogumen. A ne? Vse je mogoče, vprašanje samo, a hočeš. In če hočeš, boš našel pot in bodo orodja povsod okoli tebe. In če boš odprl oči, in to zdaj govorim vsem nam, če bomo odprli oči, ali pa če boste odprli oči, boste videli, da znotraj teh srečanj, ki jih imamo, so vsi odgovori. Poslušaj, na repeat si daj, ponavljaj in toliko časa rolej, da se ti bo usedel noter. In če rabiš boljše odnose, včeraj smo imeli meditacijo za odpiranje srca. Poslušaj vsak dan. A veste, koliko so te meditacije močne? Samo prakticiraj. Albina pravi, danes imaš moč, da si nam vsem izbrisala strah. Hvala. Tebi sem ga, Albina, ker si ti izbrala sprejeti in biti vodja svojega življenja. Ne. Rada vas imam vse, točno tam smo, kjer moramo biti, ampak rabimo se brcati v ritko včasih in si reči, pišuka, grem v energijo vodje. Ok, in zdaj gremo v energijo vodje in bomo za zaključek naredili še eno kratko meditacijo, da prižgemo zvezdo v svojem trebuhu, da bomo čutili več svoje osebne moči in da bomo lažje šli v energijo vodje. A prav? Ok. Dobro, jaz sem zdaj glasbo naštimala, ti si pa naštimaj prostor, kjer se boš usedel ali pa ulegel za to našo meditacijo. Ok. Zdaj pa v času meditacije nič ne tipkamo, nič ne pošiljamo, ampak se čisto posvetimo samim sebi. Dragi otrok, draga duša, tukaj s teboj sem jaz, nadangel Mihael.
Prihajam k tebi, da odprem tvojo vibracijo moči. Za začetek te meditacije te prosim, da narahlo streseš svoje telo. Samo stresi roke, noge, trup, glavo. Narahlo stresi, zato da spustiš svojo energijsko sliko prejšnjega trenutka in se lahko daš v popolno doživljanje sedanjosti. Nato pa nežno daš svoje telo v položaj, ki ti prinaša največ svobode in udobja. Narahlo položiš telo na podlago, na kateri sediš ali ležiš. Tvoje oči so nežno zaprte in sproščeno dihaš. Naredi 5 zavestnih dihov. Vdih skozi nos, potuješ visoko. Najvišje, kot lahko povlečeš svoj dih. Z izdihom skozi usta sprostiš vse in dovoliš, da zvok pride iz tvojega grla. Vdih skozi nos visoko in z izdihom skozi usta rečeš Nadaljuješ v svojem ritmu in z vsakim izdihom dovoliš, da se sprosti napetost iz tvojega telesa. Vse tiste situacije, občutki in misli, nad katerimi včasih misliš, da nimaš nadzora. Samo dihaj in reci Nato pa nežno položi dlan ob dlan in ju podrgni skupaj. Ustvari toploto med svojima dlanema in nato obe dlani položiš preko trebuha na točko osebne moči 10 cm nad popkom. In zdaj povabim te, jaz, nadangel Mihael, da začneš krožno drgniti to točko v ljubezni, krožno vrti dlani na tvoji točki osebne moči. In na tak način sprostiš vso napetost, ki se je tukaj zbrala, vso težo, vse strahove, vse občutke nemoči in samo drgneš v ljubezni, v krogu na svojem trebuhu. Tvoji dihi naj bodo sproščeni, dihaj tako, kot v tem trenutku čutiš, da ti najbolj odgovarja in samo drgni. Drgni, drgni in dihaš. Lahko še vedno nadaljuješ z izdihi skozi usta. Tukaj in zdaj je tvoja priložnost, da spustiš. Tukaj in zdaj je tvoj trenutek, da se postaviš v vlogo vodje. In dihaš. In drgneš. In zdaj obrneš vrtenje dlani še v nasprotno smer. In če želiš, dlani zamenjaš
in drgneš, vrtiš in dihaš. In dovoliš, da z vsakim vrtljajem tvoje dlani na točki osebne moči sprostiš napetosti, ki so se tukaj zbrale. Odpreš svojo vibracijo moči in se postaviš v vlogo vodje svojega življenja. Nato pa nežno ustaviš dlani na svoji točki osebne moči in zdaj se zaveš, na tem mestu, nad tvojim popkom, se zdaj na tvoje telo začne pripenjati najmočnejša vibracija zvezde, jedrne zvezde. Zvezde v vesolju, ki nosi vso moč, vso svetlobo. In zdaj te jaz, nadangel Mihael, naučim diha, ki bo to vibracijo moči, vibracijo zvezdne svetlobe pripel na tvoj trebuh. Izvedel boš 3 kratke vdihe skozi nos in 3 kratke izdihe skozi usta. In to ponoviš 3-krat. Nežno se pripravi, te vodim. Jedrna zvezda, vibracija popolne moči se zdaj pripenja nate. In greš. Vdih, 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 izdih, izdih, izdih. Vdih, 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 izdih, izdih, izdih. Vdih, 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 izdih, izdih, izdih. So svojo pozornost daš v svoje dlani. In zdaj čutiš, kako se naravnost v sredino tvojega trebuha pripenja najsvetlejša zvezdna energija in te polni. Jedrna zvezda v tem trenutku v tvoje telo prinaša najčistejšo svetlobo. Dovoli, da te napolni. In celo tvoje telo se zdaj napolni s to svetlobo, kot da bi napolnil prazno steklenico, žarki sonca, z najsvetlejšo svetlobo zvezde. In čutiš, kako še vedno v tvoj trebuh teče ta vibracija. Preko dlani, skozi to točko, naravnost v tvoje telo. Ta svetloba te polni in postaješ vedno bolj žareč, močnejši, svetlobo poln. In dihaš, ljubeče, umirjeno, in dovoliš, da te zvezda, jedrna zvezda, zdaj napolni z vso vibracijo, ki jo potrebuješ za svoje življenje. In kadarkoli
začutiš, da ti zmanjka moči. Ponovi to vajo. 3 kratki vdihi, 3 kratki izdihi. Ponoviš 3-krat. In pripni vibracijo jedrne zvezde v vesolju na tvoje telo. In zdaj nežno prestavi dlani in začni s svojimi dlanmi, ki so polne te svetlobe, ljubeče potovati po svojem telesu. In ponesi to svetlobo povsod. Preko prsnega koša do obraza. Naj gre ta sijaj v tvoj obraz. Preko glave in lasišča. Po vratu. Po rokah. In zdaj potuj po celem telesu. In namagneti samega sebe s to zvezdno vibracijo moči. In nežno dihaš. In poneseš zlato svetlobo, zvezdno svetlobo povsod. In jaz, nadangel Mihael, zdaj okoli tebe razpenjam energijsko zaščito kot velik, močen oblak, mehurček, balonček najčistejših, najbolj iskrivih in najbolj sijočih vibracij. Ostani v sebi, napolni se z vibracijo te zvezde in bodi vodja svojega življenja. In ko boš pripravljen, samo nežno in ljubeče svoje telo prebudiš in si zapomniš, da lahko kadarkoli pokličeš jedrno zvezdo in jo pripneš na svoje telo. Njeno konkretno mesto, kamor se pripenja, je točka, ki se nahaja 5 cm nad tvojim popkom. Točka osebne moči pa se nahaja 10 cm nad tvojim popkom. In tja lahko vedno položiš dlani, ko želiš čutiti več moči. Rad te imam in vse je mogoče zate. Jaz, nadangel Mihael.
Hvala lepa. Albina pravi, Tjaša, danes si nam podarila svojo dušo. Včasih je dovolj samo to, da greš v mir. Včasih je to tisto, kar rabimo narediti kot vodje svojega življenja. In hvala, ker si tukaj. In hvala, ker izbiraš visoko vibracijo. Hvala. In zdaj še malo bolj žarimo. In zdaj smo še malo bolj v energiji vodje svojega življenja. In vas povabim, da to vajo z prižiganjem jedrne zvezde na svojem telesu delate vsak dan. Jaz to vsak dan naredim zjutraj. Tudi ko mi pade energija dol, ko sem pred nekim nastopom, pred pomembnim klicom, ko padem v paniko. Sam prižgem jedrno zvezdo. In še enkrat bi rada povedala, ne glede na to, kaj se dogaja okoli tebe, ti lahko vedno najdeš center in mir v sebi. Vedno. In samo izberi, da boš vodja svojega življenja. Hvala. Želim vam pa, da se danes res globoko, globoko odpočijemo in da začutimo to vibracijo jedrne zvezde, ki nas je prižgala in nas prižiga vsak dan, ki še sledi. Hvaležna sem zate. Rada te imam. Nočko.